Znova lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, seveda. Lep pozdrav iz športne dvorane na Polzeli, kjer čakamo na začetek finalne tekme lige brglez.com Savinjske košarkarske lige, nasprotnika pa športno društvo Pomilsko in pa kamnoseštvo Vogrinec Parižle. Pomilčani bodo nastopili v naslednji postavi: Janez Upanc, Jan Kvartič, Jernej Žagar, Primo Skok, Dušan Kušenina, Davor Napotnik, Matej Kušenina in Mitja Rančigaj. Za Parižljane, torej za kamnoseštvo Vogrinec, pa bodo nastopili Uroš Godler, Matej Stegnar, Marko Gaberšek, Boštjan Maričan, Robi Štok, Miloš Drnač, Rok Vašel, Boris Kovačič, Andrej Podvršnik in Primož Bizjak. Parižljani v temnih dresih, torej ekipa kamnoseštva Vogrinec, Parižle, na drugi strani pa v svetlejših dresih ekipa športno društvo Pomilsko. Kakšnih 300 gledalcev se je zbralo v športni dvorani na Polzeli. Nova plesna skupina, to so gostje iz Zagorja, Kobre se imenujejo, izredno dinamične punce, lahko rečemo, res atraktivna plesna skupina je popestrila ta finalne 14. lige brglez.com. Ni zmagovalca, že 14. zmagovalca, torej lige brglez.com. Še sodniška dvojka, Ambrož Kočevar prihaja iz Pariži in pa oziroma iz Braslovč, Zvone Zavasnik pa iz Polzele. Jernej Žagar, pa potem žoga do Primoža Skoka, pa potem še Dušan Košenina, Davor Napotnik in pa Janez Upanc, prva petorka Gominskega, na drugi strani pa potem Parižljani, prvi točki, 2-0, vodstvo za Gominsko, zadeva Janez Upanc, torej 2-0, pa poskus Parižljanov, ki pa so zopet zgrešili, torej 2-0, vodijo Gominščani. Prva petorka, Parižl, torej Uroš Godler, ki je pravkar dobil prvo osebno napako, Uroš Godler, pa potem Rok Vašel, Andrej Podvršnik, Primož Bizjak in pa Boris Kovačič, dva prosta meta, pa ima na voljo Janez Zupanc, edini strelec do sedaj na tem srečanju. Tretja točka že za Janeza Zupanca. Smo že na začetku drugega polčasa finala lige brglez.com. Kot lahko vidite, kar veliko število gledalcev, kakšnih 300 se jih je zbralo v športni dvorani na Polzeli, ki so v prvem polčasu lahko spremljali dokaj zanimivo igro, zanimivo tekmo. Prednost Parižl pa po prvih 16 minutah, 10:40 vodijo Parižljane, za katere je Uroš Godler dosegel 15 točk, 10 jih je dodal Andrej Podvršnik, 7 Primož Bizjak, po 4 pa Rok Vašel in Boris Kovačič. Pri Gominskem najboljši strelec Jernej Žagar s 13 točkami. Prav tako Šarkar sedaj poskuša za 3, Verdo je zgrešil, pa hiter protinapad Polzelanov, Parižljanov, se upravičujem, vendar le pa tam potem Primož Bizjak mirno umirja, poskus pa Andreja Podvršnika, ki rutinirano zadeva, 12 točka Andrej Podvršnik, 12 je tudi prednost Parižl, 42-30 točki, nova minuta odmora v športni dvorani na Polzeli, 21 pa je prednost Parižl, 76-55. torej 21 točk prednosti za Parižle.
Davor Napotnik pa organizira nov napad za Gomilsko. Dve minuti še do konca tega finalnega srečanja. Primo skok v prodoru, pa potem podaja tam do Dušana Košenine, ki dosega 10. točko, torej Dušan Košenina, 10 točk tega košarkarja. 76 proti 57 je izid, poskus za 3 točke, tokrat ni šlo, hiter proti napad Kominskega, pa tam nov poskus za 3, poskusel je znova Davor Napotnik, potem borbeno tam Jernej, Žagar do žoge, Jernej Žagar, blokada Uroša Godlerja, ki pa je storil osebno napako, to je njegova 5. osebna napaka, aplauz za Uroša Godlerja z 32 točkami, prvega strelca tekme, lahko rečem tudi prvega igralca, res dobro je odigral, zadev tudi 4 trojke, 2 prosta meta pa ima sedaj na voljo Jernej Žagar, prvi strelec Gominskega 19 točk je dosegel Jernej Žagar. Jernej Žagar, oba prosta meta mimo, torej ostaja pri 76 proti 57, Andrej Podvršnik podaja, tam je z nogo igral Primož Skok, nov napad 24 sekund, še prej pa minuta odmora in znova Kobre. Torej zadnji trenutki tega finala, menjave v ekipi Parizel, sedaj je poskušal tam Robi Štok, ki pa je zgrešil, no potem pa osebna napaka. Dobivajo tudi novi igralec, Miloš Drnač, prva osebna napaka, to bojo znova prosti meti za Gomilsko. Povsem spremenjena postava, torej Parižel, Dušan Košenina pa uspešen v prvo, 11. točka tega košarkarja. V drugo je Dušan Košenina zgrešil, torej 76 proti 58, 18 točk, ostaja prednost Parižel. V igri tudi Boštjan Goričan, ki organizira sedaj napad Parižel, pa tudi Marko Gabršek, pa številko 5, Matevž Stegnar, sedaj nov poskus, tam Goričan je zgrešil, torej ostaja pri plus 18. Sedaj pa lepa akcija Gominskega, primoskok, lepa asistenca do Jerneja Žagarja, ki je zadel 76 proti 60, je pa nov prodor, nov poskus tam Parižljanov, proti napad pa zaključuje Jernej Žagar, 23. točka, 76 proti 62, torej v tej zadnji minuti bo ekipi Gominskega vendarle uspelo znižati visoko prednost Parižlju. Parižljani so vodili že za 21 točk, no sedaj pa nekako vendarle še zadeta trojka, zadevajo Janez Zupanc, torej 76 proti 65, vendar lepa zadnje sekunde so to tega finala, 14. finala, 14. lige Brgles.com. Goričan pa potem podaja tam do Robija Štoka, ki pa je storil napako, to bo še točka Dušana Košenine, 13 točke dosegel, torej ta košarkar, zadnje sekunde srečanja in finale je torej končano, finale lige Brgles.com, kamosištvo Vogrinec, Parižle 76, športno društvo Gominsko 67, 32 točk, Uroš Godler, prvi strelec Parižljanov, 16 jih je dodal Andrej Podvršnik, 14 Primož Bizjak, 8 Boris Kovačič in 6 Rok Vašel.
za Gomilsko pa 23 točk Jernej Žagar, 18 točk Janez Upanc, 13 Dušan Košenina, 10 Primo Skok in 3 točke Davor Napotnik.